Lepo pozdravljeni. Zelo zanimivo bi bilo preživeti en večer brez uporabe električnega toka. Tak večer bi bil seveda čisto drugačen od običajnega, saj brez uporabe žic, računalnika in televizije bi verjetno tak večer preživeli ob svetlobi sveče. Brez štedilnika, ki deluje po navadi na indukcijo, pa pečice in mikrovalovne pečice bi verjetno ostali tudi brez tople večerje. Če bi izključili še hladilnik, bi se hrana kmalu pokvarila. Danes se bomo pogovarjali o učinkih električnega toka. Kakšne učinke ima torej lahko električni tok? Poznamo kar 4 učinke električnega toka. Pa si jih poglejmo lepo po vrsti. Če žarnico in baterijo postavite tako, kot kaže slika, boste videli prvi učinek električnega toka. Ta je najbolj očiten in ga imenujemo torej svetlobni učinek. Lahko pa tanko žico zvijemo s pomočjo svinčnika v spiralo in jo priključimo na baterijo. Tako bomo izdelali preprosto grelno spiralo. Tak učinek imenujemo toplotni učinek električnega toka. No, če se pa z jezikom dotaknete obeh kontaktov baterije, poglejte si spodnjo sliko, mogoče ste kdaj že tako preizkusili, če baterija še deluje, vas v resnici prav nič ne strese. Ampak ob dotiku jezika in baterijskih kontaktov pride do kemijske reakcije in ta pojav imenujemo elektroliza. Opisan primer ponazarja kemijski učinek električnega toka. Sedaj pa si oglejmo še zadnji učinek električnega toka. Tega lahko pokažemo tako, da tanko lakirano bakreno žico navijemo na železni žebelj, tako kot kaže spodnja slika. Ob povezavi z baterijo bo ta žebelj privlačil železne opilke. Ta učinek električnega toka imenujemo magnetni učinek. Na spodnji povezavi, tole povezavo sem vam dodala tudi v drugo povezavo v spletni učilnici fizike, pa si lahko ogledate magnetni in kemijski učinek električnega toka še na 2 posnetkih. Na prvem posnetku boste, če si ga boste ogledali, torej ga predvajali, videli magnetni učinek. Če bo električni krog sklenjen, se bo magnetna igla na kompasu odklonila. Tako dokažemo, da ima torej električni tok tudi magnetni učinek. Na drugem poskusu pa bo začela voda oziroma ne voda, zmes vode in soli prevajati električni tok. Torej sama voda električnega toka ne prevaja, če pa v vodo stresemo, dodamo sol, pa začne prevajati električni tok, to boste videli tako, da bo zagorela žarnica.